Lep pozdrav vsem skupaj. No, kot je že Matej povedal, bom govorila o statusu quo in projektu, ki smo ga izvedli s sošolkami na pedagoški fakulteti nasilje nad ženskami. Izhajale smo iz primera Kitty Genovese. To je bila mlada ženska, ki je bila leta 1964 umorjena na Njujorški ulici. Primer je pa posebno zaradi tega, ker je bilo 38 očividcev v času njenega umora. Umor je trajal pol ure, jo je morila stavke, ampak nihče ni ukrepal in zaradi tega so se potem psihologi malo bolj poglobili v ta primer. Očividci so potem dejali, da se niso opletali v zadevo zaradi tega, ker jim je zgledal vse skupaj zelo nejasno, nevarno za njih in prišlo je do prelaganja odgovornosti, ker je bilo tako število očividcev. Potem mi smo se odločili, da to malo priredimo in smo se odločili potem, da bomo izvedli projekt, ki bo temeljil na nasilju, ki ga moški izvaja nad žensko. Zbrali smo 4 lokacije v Ljubljani, izhajali smo pa iz tega, da na 2 lokacijah je bolj mirno, manjše število ljudi in zato je večja vrednost, da pride do ukrepanja, potem pa še naslednji 2 lokaciji sta bile pa, da pride do te razpršitve odgovornosti in nihče ne bo ukrepal. Se pravi, izbrali smo prva lokacija je bila pod spominov in tovarištva. Tukaj smo začeli, prišlo je še do enega problema, ko smo iskali igralca oziroma to osebo, ki bi izvajala nasilno dejanje. Bilo je več amaterskih igralcev, ki so bili pripravljeni to narediti, vendar za plačilo. Potem, ko smo že mislili, da nekoga mamo si je premislil, ker se mu je zdel nemoralno pretepati žensko na ulici, išti se provokacija, sem tudi sama poklicala nekoga, za katerega vem, da je že izvajal nasilje na žensko, pa je nas je tudi zavrnil. Tako da smo pol nekak sklepali, da se moški bolj varne počutijo pri tem dejanju med 4 stenami. Pol smo pa le nekoga, ki pa nima nobene veze z igralstvom, našle, ki je bil dovolj pogum, da je to naredil. Medtem sem pa tudi jaz sama prevzela vlogo žrtve, ker je bilo nekak najlažje to narediti. To je bila prva lokacija, ko smo prišli sem, smo mi dva kar začela s tem pretepanjem. Je že bilo tako jasno, da reakcije ne bo, da mimoidoči se niso veliko ozirali na najo, čeprav je on mene pretepal v bistvu za hrbtom 2 starejših parov. Ko so šolke šle do njih in potem vprašali, zakaj je temu tako, zakaj niso reagirali, so potem rekli, da tam en par je imel psa in so tisto odgovornost preložili na psa, da je bi pes posegel, če bi bila nevarnost dovolj velika, ampak je že tudi sam naglušen, tak, da potem ni mogel reagirati. En gospod je rekel, naj ga prosim, pustimo živeti v miru. Potem je bil pa še en drug par, ko je pa žena rekla, da se je ustrašila, moža pocukala z rokav in sta skupaj gledala, kaj bo se zgodil. Ampak sta pa tudi oba priznala, da nista znala odreagirati primerno, ker sta se s tem pač prvič srečala. No, potem smo nadaljevali na parkirišču Mercator centra Šiške, v Šiški. Tu je pa tudi bilo manj ljudi. Mojega partnerja je bilo malo strah, ker je ob strani so stali 4 konkretni moški, kako bi oni odreagirali na to, da dejansko ne prišlo do nekega fizičnega obračuna. Ampak, ko bote lahko na posnetku videli, ta strah je bil za manj. Tudi en moški gre mim, sam pogleda, kaj se dogaja. Medtem, ko je ena mlajša ženska stala pri avtomobilu in je bila videti precej zaskrbljena in zmedena, ampak vse en, mislim, stala je, gledala, ni pa ukrepala. Sicer je potem na koncu tudi povedala, da bi ukrepala, če bi še to trajalo malo dlje in se stopnjevali. Potem se je že zvečerilo, pa smo se predstavili na Čopovo ulico. To lokacijo smo si zbrali zaradi tega, ker pač smo pričakovali večje število ljudi. Bil je tudi december, ampak je pa glih tak prišel, da ni bilo velikega števila ljudi v tistem času, ko smo mi dva to izvedla.
In potem je pa tu le ena gospa ukrepala, na je ustavila, sicer z besedami se bo ta vidva umirila ali bo na koga poklisati, tako da sem jaz kot žrtev dobila njego sporočilo, da je to tudi moj problem, da sem jaz sama kriva, kar počnem, kar je pa se mi zdi, da ljudje večkrat naredimo, da preložimo neko krivdo na žrtev, da se nam potem ni treba z njo ukvarjati. Potem smo se premaknili malo niže na Prešernov trg. In tam, jaz sem osebno sem najbolj živčna, kako me bojo ljudje gledali, koliko pozornosti bomo požela, ampak se je pa razkrili točno to, kar smo predvidevali, da ne vem, niso se niti ustavili, niso se vzeli čas, da bi pogledali situacijo, ampak so enostavno šli mimo, en gospod naj celo obhodil, kar bo pa tudi jasno razvidno na posnetku, ki jo bomo zdaj videli. Za razliko od tega posnetka pa jaz ne želim žensk predstaviti kot žrtve, ampak kot neke osebe z možnostjo izbire, svobodno odločitijo. In sem tudi bi želela nagovarjati čim več moških in žensk, ampak nažalost se mi zdi, da je že ta ime tega dogodka malo izključujoč za moške in so se očitno še sami malo izključili, čeprav jim vstop ni prepovedan. Tako da ne bi bomo mogli na malo drugačen način to izpeljati. Ključno se mi pa zdi zato, da nagovarjamo vse, ker družbo sestavljamo vsi. In če želimo, da pride do kakršnih kolik sprememb tudi v tem primeru, smo zato odgovorni tako ženske kot moški. Ker tudi, če ne vem, nagovarjamo ženske, tako ko se mi zdi, da je dost govornikov naredili vsaj včeraj, izključno ženske ne morejo pripeljati do nekih sprememb, tudi če do sprememb pride, te spremembe vplivajo na vse, na celotno družbo. Potem, kar smo tu videli, se mi zdi, da ljudje so bili precej pasivni, no? In če se že odločiš, da boš sprejel, ne vem, neko pasivnost, neko neodločnost v družbi, to ne pomeni, da ne vplivaš. S tem vseeno vplivaš, ampak prikrajšaš tiste z manj družbene moči, da bi pridobili na moči. In lahko se zgodi, da potem tudi ti kmalo pristaneš tist, ki ima manj moči, ker jo prepustiš drugim. In zato se mi zdi ključno, da je nemogoče ne vplivati. Zakaj pride, ne vem, do statusa quo? Potem razmišljala, da prvi razlog bi lahko bil strah. In tudi, ko smo videli v posnetku, je tako žrtev je bilo strah, kot mimoidoče ukrepati. In pač, da bi, če bi ta strah premagali, bi se mogli bolj kolektivno za to odločiti, ne tako individualno. In če bi recimo jaz pristopila in bi vedela, da bo še nekdo v zadju tudi recimo men pomagal, če pride še do večjega nasilja, bi tismo, ki je bil močnejši v tem primeru osebi, ki je izvajala nasilje, vzeli moč in bi se ta moč porazdelila, se ne bi kopičila sam na enem in istem mestu. Potem je tudi pomembno, da poznamo sebe, zaradi tega, ker če poznamo sebe, če poznamo svoje želje, svoje potrebe,
potem smo mi tisti, ki znamo najbolj in najlažje zadovoljiti svoje potrebe in ne prepuščamo tega drugim, kot se prerado zgodi. Tretja stvar, ki se mi pa zdi pomembna, ki smo jo pa tudi odkrile na fakulteti med sošolkami, je pa to, da ko smo sošolke vprašali, ali bi one pristopile in pomagale v takem primeru, so rekle, da ne. Ko smo pa malo preobrnali vprašanje in smo spraševali, bi pomagale, če bi bila to vam ljubljena oseba, so pa večinoma odgovorile z da. Torej, smo pol sklepala, če čutimo mi neko naklonjenost do nekoga, potem bomo ukrepali. In potem se mi pojavi vprašanje, če nam je dovolj mar do nas samih, da ukrepamo, ali nam ni. Za konec bi pa še samo rada povedala, da dokler bomo ženske na tak način opozarjale nase, na našo vrednost, prisotnost v družbi, kot je ta dogodek, bo, ne vem, vedno ostal nek grenak priokus tega, da nismo enakovredne, če moramo to početi na tak način, če že ni samoumevno, da nekaj prispevamo. In tudi, če dokler ne bomo usvojili miselnosti, da je, ne vem, ona je človek in on je človek in da, ne vem, so individualne razlike med nami večje od tiste, ki se pojavljajo med spoloma, potem takrat se nam ne bo več treba toliko ukvarjati statusom kot v razmerih, v odnosih. Hvala.